Ko se dva fanta dobita, tole prav hitro se stavita. Živijo, jaz sem Peter in dobro jutro s Trente. Hvala Bogu za toplo vodo. Z Urošem sva danes prespala v kampu Triglav v Trenti, kot sem rekel. In zdajle deliva občutke, da obana je zjeverka cucka. Kada je prišla iz hladilnika. Ja. Sva bolj malo spala. On je bil še malo na slabšem, ker v šotoru bil. In zdajle malo k sebi prideva, poj pa plan, da greva v zadnjo Trento. Pa, a se spomniš, kjer vrh? V glavnem, en nemarkiran vrh, greva tam gor gledan, desno od Bavškega Grintovca. Še Javvan. Prej pa še kaj pojeva, malo se segreva. Greva mimo izvira Soče. Kako je lepo, ko je avto topel. Midva sta pa itak lačna, pa še zmeraj premražena. Dober tek. Pa sva šla. Zdajle bova na začetku malo hitreje šla, da temperaturo dobiva. Drugače gre pa na Šmihelovec. Tako kot sem rekel, nemarkiran vrh, gor gledano desno od Bavškega Grintovca. Da ne boste mislili, da se izmišljujejo, da je mraz. Pogled nazaj proti Prisojniku, pa mogočna hudourniška struga. Tole pa ta prav filmski prizore, kaj je toliko lepo. Tale prvi del poti po zadnji Trenti greva isto, kot če bi šla proti Zapotoškim slopovom, ki jih bova šla verjetno na koncu tudi pogledat. Ker Uroš tam še ni bil in se jih splača itak pogledat. Bova pa videla, no, koliko se bova gor lovila, pa koliko bo energije, pa časovno, ker sva kar pozno štartala. Tako da... Ja, malo nedeljska pohodnika sva. Do tukaj se še nisva nekje hudo ogrela, zdajle se je pa ta klan začel. Bo pa tudi do tega prišel, siguren. Tukaj bo pa tudi čas za prvo slačenje. Pripravljena za naprej. Eden od delov, kjer je treba malo več previdnosti, pa tudi klini in jeklenice so tle. Prostor za prvi oddih, pa za takele razglede.
proti Prisojniku, pa Mojstrovkam. Tam se pa vidi tudi enega od zapotoških šlapov, ki je pa nedostopen običajnim smrtnikom. Ostali slapovi so nižji dol v soteski. Ta je pa eden od zgornjih. Zdaj počasi bo prišla do planine za potok. Pred planino se pa spet tako lepo poravna, po tak čudovit gozd pridemo, da bomo pa še na še lepšo planino prišli. Tole po mojem delu jeleno, ali kaj? Dobrodošli na planini za potok. Gremo pogledat spalne namestitve. Ne tlele, ampak v zgornjem nadstropju. Ni glih hotel, ampak prespati se pa da, ne. Zdaj je plan tale gor nekam iti. Bomo pa probali tukaj nekam desno, gre neka lovska potka, bo probala najti, pa iti gor. Pa se bo pa dol, se bo pa vračala pol po markirani, ki gre pod Bavškim Grintovcem. Ja, gor so zbrala zato tle po desni, ker ne bo sonček grel. Zdaj gre pa najprej še vodo natankat. Ja, takole gor ne bi šla potka. Pa se bo pa gor priključila tisti poti, ki gre od zavetišča pod Špičkom proti Bavškemu Grintovcu. Končno na sončku, pa med zlato-rumenimi cesni. Zdaj tukaj bo treba kar nekaj lovljenja, ker je potka zelo slabovitna. Pa je to lovska pot? Po mojem, ja. Tamle še en slap, malo nižji od pastirske koče. So pa tudi eni tolmunčki, če boste šli po strugi dol, se lahko kopate. Vidijo pa tamle gor, pa pod steno, po mojem, da desno, pa malo prečva. Kele. Tukaj je taka zelo sramežljiva potka. Zdaj spod zgleda same skale, pa ko greš, se pa tako lepi prehodi odprejo. Uro že kar pošteno pogreša kratke rokave. Oba skup pa tudi kratke hlače. Kljub temu, da sem skozi po hribih, ampak piše, tole me pa vedno znova preseneti, kakšna razlika je v toploti. Spodaj je v bistvu že zima in itak so bila oba premražena dol, s sabo za blešč vzela, niso pa pomislila, da mogoče bi pa kratke hlače tudi prvo pošle. Pogled navzdol, zdaj pa tudi že kmalu na markirani poti. Tukaj gor bo pa že markirana pot, ne. Kaj pa to? Tukaj sem se pa letos poleti iz Jalovca vračal nazaj v dolino Bavšica. Tole dol je že markirana pot, ide pa sam naprej. Kakšen razgled smo prišli. Tole pa že Triglav tudi, ne? Po mojem. Popravek malo. Tukaj smo na Vršiču, Prisojnik. Tole je pol Razor, oziroma ta je Razor. To je Škrlatica. Zadnji ne vem, kaj se je, Pihovec možno, da se vidi, ali pa kaj takega. Ali pa Planja tudi mogoče. Tole je pa Trendski pelc. Takole pa narava markacije skrije. Spet so v Klinici. Gre pa kele gor
Tisle vsek. Kako vse lepo na drugi strani pod Grintovcem potko videti. Po tisti se pa pol spuščala. Zdaj pa še kar prečva naprej. Pod telimi stenami, pa okoli in gor. Zdaj se pa spet začne na en vzpon. Tamle gor je sedlo Kanja, midva gre pa tlele desno v tole dolinco. Malo naprej se bo pa kele levo gor usmerila, tole pa najin cilj. No, zdaj se pa že vidi Triglav. Tamle sta pa tudi še dva planinca. Mi idemo pa takole gor. Tako kot vedno pravim, če se ne maraš, greš po melišču gor brez palcev. In danes se jaz ne maram, oziroma se nimam rad. Tamle sta tudi že Jalovec pa Mangart. Midva so pa tule grapo gor ciljala in semle gor pa desno na vrh. Zdaj pa da vidimo ta razgled. Kar kul. Ko bo šele na vrh. Zdaj pa že tlele gor najdeva pot. No, pa sva na vrh Šmihelovca. Zdaj pa bo panorama. Kar pripravite se. Bomo na Jalovcu pa na Mangartu začeli. Pol bomo tlele Loški greben z bricelkom, najvišjim vrhom. Tamle Kaninsko pogorje je v megli. Tole je dolina Bavšica. Ena lepših dolin. Bovc, Bovška ravnina. Potem je zadaj čisto greben Stola, ta je greben Polovnika. Pa tukaj dol je Svinjak, pa greben Bavškega Grintovca in nesporni kralj Bavšice pa Zadnje Trente, Bavški Grintovc. Triglav se je že v meglo dal. Pa tole Lepo Špiče, Kanjevec, Triglav. Pol imamo, tukaj so Kriški podi, pol je tam Pihovec, pa Bovški Gamsovec, Stenar, Razor, Škrletica, Prisojnik, Vršice, fantastično videti. Pa potem greben Mojstrovk in je krog zaključen.
Kaj pa na odlično.si zmanjka klasičnih datlov, ima pa tele pole, ki so pa še boljši. Seveda jih pa s kodo v naravo dobite 20% cenej. Selfie z vrha proti Triglavu, Škrlatici, Razorju. Se nam je pa Seba javil, ker smo za jutri zmenjeni, da prišli na Tolminski kuk, pa na tam na greben. Je v Travniški dolini, pa prav, da je v megli, tako da nama je fauš. Dele sva kar kakšno urco, dobro urco sva tule gor. Da se posončila, pa malo se grela. Ja. Ja, tako da zdaj pa dol, grejo na vroč tuš, ne, v Kemp Triglav. Upam, da bo vroč. Kakšen razbit teren je tlelej. Nazaj na sedlu, pa gre pod Bavški Grintovec. To pa najboljš po 1 uri pauze, pa po spustu spet strm vzpon. Da moram tukaj eno grapo prečati, pa pridem na tisto lepotko. Takole pa tamle naprej še ena. Bova to zmogla, po mojem. Pot gre naprej gor proti sedlu Kanja, ki je tamle malo bolj desno not. Midva, pa tako kot že omenjeno, prečva tlele. Sneg je pa prav fino trd. Sva upala, da bo do popoldneva kaj odjenjal, ampak je izgleda še kar minus. So pa skale prav mastne so, oziroma lete čez in drsijo kot packa. Smo na razpotju, kjer se pot odcep za Bavški Grintovec. Drugače pa ta pot na Bavški Grintovec je uradno zaprta, ampak 3 leta nazaj smo šli Luka pa Ivo, gor ni bilo neke težave, pa letos sem šel tudi jaz dol, sicer ne do sem, ampak čez tisti podor, pa tudi pač še zmeraj isto in še zmeraj ni nobene težave, vsaj zame. Upam, da vidite gamse, oziroma gamsa. Kakor je zanimivo teli vrhovi, kako izgledajo špičasti, a ne. Ki jih pa z druge strani pogledaš, tem, ko sva šla prej gor, pa čisto druga oblika. Tole dol je pa res fenomenalno. Zdaj počasi prihaja pa do malo bolj gozdga, macesnega nasada, bom rekel. Na poti gor sem omenil slap, oziroma sem ga tudi posnel. Se pravi, če greste gor po strugi, boste do slapu prišli, če greste pa dol po strugi, pa do bazenčkov, in midva gre zdaj dol po strugi, ki je Uroš rekel, da bi se kopal. Potemle se že da malo namočiti. No, pa sva jih našla, evo. Tole pa drug nivo bazenčkov. Uroš pravi, da nima kopalk, drugače bi šel pa z veseljem not, ne. Enkrat poleta, ne. Ja, verjetno ne.
Prav, so se kar navadila na Ja, no, se še niso pregrela čist. Temu se pa reče kraški zver. Včasih se splača biti vztrajen. včasih premislim. Ja, nižje je lepše, ne. Tole pa nisem vedel, da je tle. Borovci so zelo uporaben plezalni pripomoček. Pa so pa strugi. Zdaj so pa na koncu sveta, pa so pa slapovi naprej. Zaključek pa še take lepa tolmunčka. Ja, nič, zdaj pa greva nazaj gor, pot najdeva, pa greva pa še te spodnje slapove pogledati. Pot, ko sem najdla po parih minutah in že pičiva dol. Čeprav so bila gor kar hitra, gre dol še hitrej. Prihajava v dolino, zdaj bo pa še desno zavila proti Zapotoškim slapovom. Ta zgornji del Zapotoških slapov, oziroma Tolmuni, plus ta spodnji del, to je vse bonus v tem videu. Tako da, kakšen komentar, obvezno like, pa na Buy Me a Coffee, kakšno limonado za naju. Ko se vse skupaj malo razširi, pa pomeni, da smo že zelo blizu prvega slapu. Dobrodošli v soteski Zapotoških slapov. Tole je zadnji izmed slapov. Tukaj sem doživel pa enega od tistih wow momentov, ki sem tole videl. Če še malo približam.
Z ovinkom prijemo pa do najlepšega dela, Soteske. Pa meni tudi verjetno kar celotne ture. Tukaj gor je treba malo poplezati, se potruditi. Tole je pa nagrada za trud. Skočimo čez strugo, pa pol po dolini vse do avta. Kako prijetno je priti v kamp, pa da je sonček lepo, zdaj še pod tuš. Nekaj pojeva, pa zaključek naredimo. Tale tuš je pa pasuje. Uroš si šel smuti narediti, jaz se učim pa žlico solato jesti. Evo naju, stuširana, sita. Recimo, ja. Ja. Še malo pojedel, ampak Bomo še nekaj malo pojedli. veš, še kaj pozobila. Ja. Drugače pa, koliko sem rekel, pasuje tale tuš. Tisti 10 minut roče vode, ne. Ja, sva se kar stočila nekaj vode, no. Ampak se je bilo še od zjutraj treba malo segreti, oziroma od noči. Zdaj sva pa sklenila, da bo šla kar na planino Razor se zapeljala, pa bo gor v bivaku prespala. Ko ima sigurno kakšno deko, da je na otok zebelj. Tura pa drugače ful dobra. Tale zadnja trenta meni vedno je the best, no. Karkoli se tukaj lotaš, pa če greš sam na izver Soče, pa je super. Ta planina za potok, ful je pa. Že ti pokaže neke začetke, nekaj, da bo, da Ja. se nekaj odpira. Pa ima cesni itek, pa bukve s svojimi listi, res Ja, fascinantno. Ja. ful dober. Tudi ta lovska potka, ki so šla gor. Ja, Vrhunsko. odlično, mislim, dobro, malo so iskali, ampak Ja. ni bilo nič Nič. prepoznanega, Se- da bi skrenila kam pa zašla ali pa Ja. se zaplezala. Tako da. Se tudi dosti lepo se vidi, kje ne bi šel prehod, no, ampak tisti, ki ste dosti izkušeni, boste videli, no. Ampak super, no, tudi popestri, da sva krog delala, sva gor šla po sončku lepo. In tam je bilo res vroče, no, pol, ko so pa v senco prišla, pa ni bilo več tako vroče. Sicer pa drugače taka kar, no, to kar celodnevno. Kar celodnevna tura. Sploh če skočiš še za Potoške slapove pogledati, pa tisto, ko sva od zgor tiste tolmune iskala, no. Pač se zamudiš malo. Hitro zakrožiš na cel dan, ja. Ja. Pa še kaj vmes poješ, pa se ustaviš. Itak. Parkrat. Da se ga kar, smo imela kar tempo, no, se mi zdi. Ja, ampak na vrh sva si vzela, sva bila več kaj eno urco gor. Res. Pa tudi niso prav zgodaj štartali. Tako, v glavnem, celodnevna tura, fantastični razgledi, res lepo, mir. Tukaj na avte nikoli prav veliko ljudi srečano, tudi poleti v vrhuncu sezone boste kar tako bolj sami, no. Ja. Mislim, da, vsaj jaz, ko sem šel nazad, mislim letos na Bavški Grentovec, tudi nisem nobenega srečal, ali sem šel z Bavščice. Ja. Ampak ja, ni bolj mrtvo, no, glede tega. Ja. Edini spodnji deli, verjetno, ki so malo bolj Ja, turistika, kako bi Ja. rekel, ti od izvira pa še malo naprej, ampak pol se verjetno tudi malo končane. točno to je. Drugače pa zahtevnost je, jaz bi rekel, da tako delno zahtevna, da zahtevna, ni nič posebnega, no. Tam na vrh je treba malo poplezavati, ampak sploh nič takega. Tako da je pa brezpotje, no. To pa je treba vedeti.
Moš kaj zapovedati? Jutri nadaljujejo po Bohinjskem grebenu. Super. Drugač pa, tlele tudi v kampu Triglav, super so se imela. Prav vesel sem, da sva šla sem spat. Tudi gospa, ki me včeraj sprejela, oziroma pač, ki je bila na recepciji, ful prijazna. In smo tudi malo poklepetali. In prav, da mogoče kakšen 2-3%, da je sam slovenskih gostov. Dajte prideti malo na obisk, da v procent dvignemo, da ne sam Nemci. To je to za danes. Ja, lepo se imejte, radi se imejte, pejte v naravo, uživite, pa se kmalu vidimo. Čau! To je pa zdaj podaljšek najbolj hribolazec. Zapostal v Tminu na 50 letnici. Tadej je pa kriv, da so na tem Abrahamu pristala. Malgaški Abraham v Tminu. Mal drugačen zaključek videa. V Tminu bi rekli, kule jeni maški. Tu ste pa imeli, da tako jeni imamo kaj. Smo že mogli sem prijeti.